Dober dan, en prav lep kolesarski pozdrav. Danes je prišel na vrsto težko pričakovan test dveh radarskih lučk Garmin Varje in Brighton Guardie. Pa si kar poglejmo, kakšen setup imam na kolesu. Na levi strani krmila imam Brighton Rider, ki je povezan z radarsko lučko Brighton Guardia. Na desni strani imam pa Garmin Edge, ki je povezan z lučko Garmin Varja. Pogoji za testiranje so idealni, vreme je pretežno sončno in 22 stopinj Celzija. Zdaj pa sem že prišel do glavne ceste proti Gradiški, kjer upam, da bo malo več prometa in ne spregovori sta obe radarski lučki vsaka zase. Kar smo tukaj videli na ravni cesti, je skoraj hkratna sprožitev alarma pri obeh števcih. Mislim, da bi težko rekel, kateri se je sprožil prej. V nadaljevanju sta oba radarja zaznala dve vozili, mogoče pa sem pri Brighton Guardii videl rahlo zaostajanje pri prikazu ikon. No, pa mu dejmo še eno priložnost. Ja, tukaj na precej bolj dolgi ravnini je videti, da je Brighton Guardia zaznala vozilo prej. Namreč po karakteristikah Guardia zazna vozila na 190 metrov, Varja pa nekje do 150. No, pa probajmo še enkrat. Lej, jaz bi rekel, da sta radarja tam. Če nimaš obeh na bilanci, boš težko najdel razliko, tako da, če imaš samo Varjo ali pa samo Guardio, bi rekel, da je izkušnja popolnoma enaka. Pri veliki hitrosti sem imel občutek, da je bila Garminova Varja malce hitrejša, po drugi strani pa je Brighton Guardia zaznala višjo hitrost vozila, tako da je števec obarval trak z ikonami v rdeče, ki ga recimo Garmin ni. Zdaj pa zavijem tukaj na tisto neprometno cesto, kjer bom probal, če bojo kakšni lažni alarmi. Kar nekaj časa sem se vozil po tej ravni in prazni cesti, noben radar ni sprožil nobenega alarma, tako da je vse ok. Jaz to o kakšnih tehničnih karakteristikah danes ne bi izgubljal besed, sem precej povedal že v prejšnjih videih. Ogromno tega lahko najdete tudi na spletu in si ustvarite svoje mnenje sami. Kar pa še nisem povedal, je pa to, da nikoli ne zaupajte radarju, ki ga imate odzadej, ne glede na znamko in model. Če na števcu ni nobenega alarma in da vi recimo zavijate levo, se zmeraj še sami prepričajte, če odzadej res ni nikogar. Povečal se je tudi seznam trgovin, kjer lahko kupite radar Brighton Guardia ali pa števec Brighton Rider. Jaz bom vse te linke dal od spodaj v opis videa. Na novo vem, da so ga dali tudi na Mimo vrste in pa na Extreme Vital. Tako recimo v nekem hrupu na cesti se lepo vidi, kako te lahko radar opozori na neko vozilo, ki je še daleč zadaj. Pri več zaporednih poskusih sem videl, da je Brighton Guardia predvsem na dolgih ravnih cestah odreagirala malo prej. Ne dosti prej, ni omembe vredno, ampak tukaj se vidi, da ima radar res malce večji doseg. Guardia je zaznala vozilo prej tudi, ko je bil tole kombi, se pravi, da velikost vozila ni vplivala na to, da bi se Varja sprožila prej. No, v tem zadnjem primeru, ko je bil odzadi kombi, sem pa prišel ravno v mesto, tako da smo malo zmanjšali hitrost in ko je kombi zenačil hitrost z mano, sta oba radarja izgubila vozilo. To pomeni, da se je na števcu izrisal zelen trak, kakor da odzadi ni več nobenega. Potem, ko je kombi pospešil in me je prehitil, je Garminova Varja za delček sekunde zaznala vozilo, Brighton Guardia pa ni odreagirala. To se ne zgodi zmeraj, ponavadi tudi Brighton Guardia zazna vozilo v zadnjem hipu, ko že prehiteva.
Ampak v tem slučaju, ko sem imel ravno kamero prižgano, pa ni zaznalo. Podobno je tudi na semaforju. Ko se avto odzadi ustavi, ga radar čez nekaj časa zgubi. Oba radarja pa suvereno in brez izjeme pobereta tudi vozila iz usporedne ceste. Vidi se tudi, da radarja malce drugače zaznavata velike hitrosti vozil, tako da na števcih trak ni vedno hkrati obarvan v rdeče. Kar se tiče obeh lučk, lahko rečem, da na oko ne moreš oceniti, katera je močnejša. Jaz sem parkiral kolo ob cesti in šel približno 100 metrov stran in se mi zdi, da utripata enako močno. Tudi, ko sem se približal nekje na 10 metrov, nisem opazil nobene razlike. Ja, jaz sem naredil kar precej testov, ugotovitve so zmeri enake. Oba radarja delata zelo podobno, razlike so krajše od sekunde. Zdaj sem se pa tukaj še ustavil ob cesti, da vidim, kako zaznata, če pride več vozil naenkrat. Evo, zdaj grejo tri vozila skupaj in še četrto malo kasneje. Noben radar ni 100%, nekje pokaže, kakšno vozilo manj, kakšno vozilo več. Ampak važno je, da te opozori, da se alarm sproži, da veš, da se nekaj odzadi dogaja. Vsej ste videli sami, mislim, da sem prikazal kar dovolj. Jaz se bom počasi odpravil proti domu, ker se tam že nabirajo nevihtni oblaki, da me ne dobi kakšno noro deževje. Jaz bi rekel, da ta video ni za zaljubljence. Kdor noro prisega na Garmin, bo pač ostal na Garminu in obratno, entuzijasti za Brighton bojo hvalili Brighton. Video je za tiste, ki se odločajo, kaj mi je bolj pomembno. Cena radarja, ali pa mogoče njegova idealna preciznost. Jaz mislim, da sem tukaj nekako prikazal, da noben radar ni 100% idealen in natančen. Oba opozorita, kadar imaš odzadi vozilo in molčita, kadar odzadi ni ničesar. Pri obeh radarjih so se pojavljale določene anomalije zaznanih manj ali pa več vozil. Ampak važno je, da si ti opozorjen, ko odzadi nekaj prihaja proti tebi. Vse ostalo je manj pomembno. Jaz sem prepričan, da ko se bo nekdo vozil samo z enim radarjem in ne bo imel možnost primerjave tako kot jaz, enostavno ne bo opazil neke hude razlike. Oba radarja delata dokaj v skladu z realnostjo. Vozilo na števcu se prikazuje relativno zelo dobro glede na dejansko stanje. In ko gre vozilo mimo, tudi iz števca izgine. In to je vse, kar tukaj rabiš. Jaz razmišljam tako, če sem s tem videom dosegel vsaj to, da je en gledalec se končno odločil za nakup radarske lučke, jaz sem dosegel svoj namen. V bistvu sploh ni pomembno, katero znamko boš kupil, ali Garmin ali Brighton. Kupiti moraš tisto, kar ustreza tebi in da boš s tistim zadovoljen. Jaz pa vem, da boš s tem naredil nekaj za svojo varnost. Jaz se bom s to mislijo tukaj tudi postavil. Želim vam srečno vožnjo, kjerkoli že boste in čim več lepih kilometrov. Hvala vam za pozornost in se vidimo prihodnič. Čau, čau.